V Aleksandrovih izobraževanjih sem bila od leta 2017. Najprej sem začela z praktikom NLP, nadaljevala s coachom, ker sem prišla z idejo, da rabim boljšo komunikacijo v svojem podjetju, predvsem komunikacijo s sodelavci, ker sem veliko stvari v bistvu vedela, ogromno berem, delam na sebi, ampak nisem pa nekako znala to spraviti v prakso. Pri Aleksandru dobiš ogromno praktičnih napotkov in predvsem je delo njegovo zastavljeno na način, da dejansko vadiš že tokom izobraževanja. Privlači me tudi to, da ima on vsa svoja izobraževanja čez teden. Se pravi, da si delo organiziraš na tak način, da se udeležiš in potem imaš še vedno čas za sebe čez vikend. Veliko stvari se je spremenilo. Nekatere transformacije v bistvu tudi težko povedati na kratko. Predvsem gre za notranje spremembe in za to, da na pravi način posredujem, delegiram delo sodelavcem. S tem sem v bistvu dosegla svoj cilj, se pravi, da imam bolj uravnoteženo življenje in da poskrbim tudi zase. Se pravi, da ni na edino, kar v življenju šteje, samo delo, delo in karijera. Res sem hvaležna Aleksandru in tudi seveda vsem sošolcem, ker velika Aleksandrova umetnost je tudi ta, da zna povezati skupino in dobiš ogromno tudi od tega. Hvala vsem še enkrat.